Ribniški rokometaši se že nekaj let uspešno kosajo z najboljšimi ekipami slovenskega rokometa. Ob zaključku sezone se je skupščina društva zbrala v Skednju Škrabčeve domačije. Predsednik društva Marko Oberstar je z uspehi ribniških rokometašev v tekoči sezoni zadovoljen. Jaz namenoma vsako leto ponavljam, ker se to mogoče tudi v javnosti premalo govori in mogoče nekateri mislijo, da je vse samo po sebi umevno. Mati vseh naših uspehov je urejen klub. Dolga leta, ne samo zadnje štiri sezone, ta temelj na koncu koncev, jaz kot predsednik gradim od leta 2004, ko sem prevzel klub, ne z nule, ampak v globokem minusu. In takrat smo začeli z močnim temeljem in potem samo dodajamo in imaš lahko še tako dobro ekipo na papirju ali karkoli, če ni klub urejen, finančno stabilen, če ni kadrsko, bom rekel, na vseh teh segmentih od trenerjev, zdravstvene službe, v pisarni, vodstva, če ni to pošlihtano, potem to, kar dosega Ribnica, je lahko samo ali to pot in sedaj žanjamo. Zdaj, koliko let bomo želi, kako bo šlo dalje, jaz pravim, trudimo se, delamo na tem, da žanjamo čim dlje. Govorimo o neki pravljici rokometni v Ribnici. Ja, želimo si, da ta pravljica traja čim dlje, ampak če enkrat, za nas je pravljica tudi, če smo kdaj četrti, peti, tudi v končni fazi, če smo v končnici za prvaka vsako leto, če v vsaki sezoni vzamemo kak velik skalp, pala Celje, Velenje, če pokukamo v Evropo. Za lanskoletno doseženo drugo mesto v prvi NLB rokometni ligi je vodstvo društva igralce in trenerski štab nagradilo tudi s finančno nagrado. Rokometno društvo Riko Ribnica je lani poslovalo z dobičkom. Po mnenju direktorja je finančna stabilnost temelj dobrega društva. Mi smo, mogoče to v javnost niti ni bilo veliko povedanega, mi smo za lansko drugo mesto kompletni članski ekipi in vodstvu, trenerskemu štabu, dali premijo ene plače. Premije v slovenskem športu so tabu zadnja leta. Jaz sem začutil, da v fantom za novo leto besedo, da če pa dosežejo tako izjemen rezultat, da sem se pa pripravljen sodelavci potruditi in jih nagraditi in so dobili. V našem pogovoru pa seveda nismo mogli mimo dejstva, da je rokometno društvo sredi sezone zapustil trener Siniša Markota. Predsednik društva ima več argumentov, zakaj se ni odločil podaljšati sodelovanja s trenerjem Markoto. Od novega leta, malo po tistem, ko je tudi prišla v javnost v navednicah neka afera, da pač je bivši trener užaljen, ker ne bo vstal naslednji mandat nov v Ribnici. Jaz sem pač sam pri sebi že neke stvari, neke zaključke dobil, ne glede na izredno uspešno jesen, neke zaključke, kaj narediti za naslednjo sezono in sem v to smer tudi namignil, da do podaljšanja ne bo prišlo, na druga stran je bila užaljena, presenečenja, ne vem, o čem sem je bilo govora, ampak jaz pravim tako, jaz delujem po principu, da ne gledam samo tabelo, še posebej ne za božično novoletne praznike. Mene pri trenerju zanima marsikaj, od stroke, bom rekel, človeškega faktorja, nekega funkcioniranja, če hočete, na treningih, tekmah, odnosa do sodnikov, klime v slačilnici, klime igralcev na treningih, vse skupaj. Jaz pravim, če igralec vsak dan ne pride na trening z nasmehom in gre z treninga z nasmehom, potem soboto ne more igrati uspešno. Mesto trenerja je do zaključka sezone prevzel Damjan Škaper, ki je bil do sedaj na mestu pomočnika trenerja. Povedal nam je, kakšni so občutki po zadnji tekmi v domači dvorani v Ribnici, ko so fantje remizirali z ekipo pivovarne Laško iz Celja. Ja, občutki po petkovi tekmi so, bom rekel, zelo prijetni. Vseeno je Celje še vedno, bom rekel, najboljša ekipa v Sloveniji, zato so občutki zelo dobri.
So pa občutki dobri tudi zaradi tega, ker bom rekel, smo tudi mi imeli en padec v igri in smo, bom rekel, zmogli se pobrati po tem padcu in na koncu prišli do izenačenega rezultata. Ekipa je bila, bom rekel, ko so me jaz prevzel, bom rekel, bolj težavna je bila v psihični fazi. Fantje so bili, bom rekel, do neke meje utrujeni, zasičeni, bom rekel, z enoličnostjo in prvo je bilo treba to odpraviti. Smo pa pol tudi hitro začeli določene spremembe. Veliko več fantov smo začeli koristiti. Ne igramo samo sedmimi, kot se je to prej igralo, ampak bom rekel, dobiva 12-13 igralcev priložnost. Tudi sistemsko, bom rekel, predvsem obrambi smo določene spremembe naredili, ker na koncu nam je v tistem prejšnjem sistemu znala obramba kar razpast. Tako da, to so te glavne spremembe, ki jih jaz pač lahko naredim zdaj v nekem kratkem roku. Za nekih velike sistemske spremembe, tudi v napadu, niti ni nekaj tukaj velik časa.